Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Detektor. Danes je gost oddaje dr. Mencinger, eminentni gost, tudi njemu lep pozdrav. Dobar dan. Dr. Jože Mencinger je zelo znana, kot sem že rekel, eminentna oseba. Je ekonomist, je pravnik, je bil podpredsednik prve Demosove vlade, je bil gospodarski minister, je bil dva mandata rektor Ljubljanske univerze, je član Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Ne moremo mimo njegovih številnih priznanj, ki jih je dobil. Prejel je zlati častni znak Republike Slovenije, bil državni svetnik, skratka, vodil inštitut pri pravni fakulteti ekonomski inštitut in skratka stvari, ki lahko samo, bi rekel, z veseljem napovem, da pričakujemo zanimiv in, bi rekel, takšen neposreden pogovor, ki smo ga vajeni od dr. Jožeta Mencingerja. Pa če bi morda v nekem uvodnem delu postavil vprašanje, pa da pričnemo s tem pogovoru. Demos je zmagal na prvih večstrankarskih volitvah in takrat ste zasedel vlogo podpredsednika vlade, pa bil, ne vem, boste me popravili, tudi sočasno minister za gospodarstvo. Vemo, v kakšnem obdobju je ta stvar nastajala in to je bil sigurno neken velik izziv in velikem prihod iz, v bistvu, poslavljali smo se ali pa odklapljali smo se od stare države in nastaja je ta naša nova država, od katere smo zelo veliko pričakovali. Prosim. No, dobar dan še enkrat. Ja. Najprej hvala za predstavitev. Jaz se strinjam, da sem relativno znan, sem pa v nekih krogih tudi zelo, zelo glasen in ne bi bil kriv za vse, kar je v Sloveniji narobe. No, če gremo nazaj, 90-ta leta. Jaz sem v tistih 90-ih letih v starem režimu verjel za nekakšnega disidenta. Čeprav me nikoli ni nihče zaprl, pa se nisem nikoli nič slabo počutil. Edina stvar je, da včasih niso kakšnega članka objavili. No, ker sem pa veljal za disidenta, so me povabili v prvo slovensko vlado, bi lahko rekel. Bil sem pa član takrat socialdemokratske stranke, in celo eden od ustanoviteljev, 14, nas je na skrivaj ustanovil socialno-demokratsko zvezo. To je bilo, mislim, 1988. To je bila še tako imenovana Tomšičeva stranka. To je bil pač sindikalni voditelj iz Litostroja. No in ker je bilo treba pač najdeti za vse stranke prostora, v vladi so pač mene, lahko rekli, prepričali, po dolgem času, da sem prevzel mesto podpredsednika vlade, ker sem se pač z gospodarstvom že takrat ukvarjal. Več ali manj bi lahko rekel, da sem postal ta podpredsednik bolj po naključju. Bilo so pa časi to, v katerih pravzaprav ni bilo zelo veliko drenjanja okrog postati predsednik ali pa član ali pa karkoli vlade. Več ali manj so bili časi, ki so bili precej nesigurni. Ve se, da je takrat Jugoslavija že skoraj eno desetletje bolj ali manj razpadala, pravzaprav počasi. V tistem času so se pojavile tudi ideje o tem, da bi Slovenija postala samostojna, oziroma pa pravici povedano, še nismo vedeli, kaj naj bi to bilo. Jaz moram reči, sam osebno nisem bil noben slovenski nacionalist, in nisem imel nikakršnih tisočletnih sanj o samostojni Sloveniji. Mislil sem pa, da je pač prav, da Jugoslavija postane konfederacija, ne pa federacija. To pa pomeni, da bi na nekih področjih Slovenija pridobila samostojnost. No, tako je aprila leta 90 je ta vlada nastala. Tako bi rekel, da ta vlada je bila verjetno najbolj nepolitična vlada, ki smo jo kdajkoli imeli ali pa jo bomo imeli, lahko bi rekli, da stranke niso imele posebnega vpliva.
Sam kot socialdemokrat tudi enkrat nisem šel na zvezo socialdemokratov ali pa da bi kogarkoli vprašal, kaj pravzaprav počnem. Je pa res, da smo imeli v resnici imeli veliko srečo, takrat tudi stranke niso dobro vedele, kaj naj bi počele, si niso ene druge nagajale. V vladi smo bili zelo različni ljudje, tudi bivši člani Zveze komunistov in tako naprej. In znotraj vlade ni bilo nobenih teh ideoloških trenj. Bila so nekoliko osebna trenja, ker so nekateri mislili, da bi morali biti oni predsedniki vlade, namest Peterleta, ki je bil po naključju prišel zraven. Tako da so bile te osebne ambicije. Bili so pa zelo negotovi časi, enostavno se ni vedel, kaj se bo zgodilo naslednji dan, ker nikoli nisi vedel, kako bo reagirala zvezna vlada proti tem, kar smo mi hoteli. Mi smo se veliko dopisovali, pa sam sem bil tudi na čelu tega pogajan z zvezno vlado, takrat je bil gospod Ante Markovič, je bil predsednik zveze vlade in moram reči, da je bil slovenskim reformam relativno naklonjen. Stalno smo se pa prepirali okrog tečaja dinarja, ker kdor bi se še nadaj spomnil, je novembra 1989 on uvedel tako imenovani trden dinar in ga vezal na nemško marko, ta je bil 7:1. Seveda to slovenskem gospodarstvu ni odgovarjalo, ker je tako inflacija prehitela ta tečaj in to je pomenilo, da so slovenska podjetja zmeraj težje izvažala. To se pravi, to je bil osnovni spor, ki smo ga imeli z zvezno vlado. Druge reforme, ki smo jih delali na področju davkov pa fiskusa, so pa več ali manj bile sprejete tudi strani Markoviča, ker mislim, da je on računal, da bomo pač veliko teh reform, da je bojo uporabljen tudi v Jugoslaviji. No, to, kar ste zdaj omenil, je treba ob tem še seveda ugotoviti, da je bilo to res zahtevno obdobje, kajti pa predvsem negotovo, kajti odklapljali smo se od neke skupne države in vstopali v tako rečeno neznano. Skratka, gospodarstvo, predvsem kot minister za gospodarstvo, ste pa sigurno čutil to, bi rekel, prekinito vizij, gospodarskih vizij, ker slovensko gospodarstvo je vendarle bilo vezano predvsem na, bi rekel, to skupno ekonomijo jugoslovanskega prostora. Kako so zdaj tekle te stvari morda po tej gospodarski plati, ker vemo, splošno znano je, da je takrat Slovenija zgubila ves jugoslovanski trg, ta prihod morda... No, poglejte, takrat, če govorim, kdaj je meni postalo jasno, da Jugoslavija največ skupaj zdržala, bi bilo lahko rekli, je bilo oktobra 1990. Vprašanje je bilo samo še na kakšen način se bomo ločili. Jaz osebno bi seveda naredil vse, da ne bi bilo neke vojne. Zdaj je Slovenija povzročila razpad Jugoslavije ali ne. Nedvomno smo pa k temu pravzaprav pripomogli, ker smo šli posebno na nekaterih področjih zelo po svoji poti. Tako da bi rekel, do decembra leta 1991 je Jugoslavija kot država v ekonomskem pomenu besede že razpadla. Zakaj? Vsak je poskušal delati svoj denar in tu smo bili Slovenci spredaj. Mi smo že junija leta 1990 natiskali tiste bone, ki niso imeli nobenega imena. Za vsak slučaj nismo enostavno vedeli, kaj se bo zgodilo. To se pravi, to niso bila neka dejanja, ki bi pravzaprav že bila končno določena. Če danes meni prav nekdo, da je leta 90 vedel, kaj se bo zgodilo, bom rekel, da se laže ali pa ima preveliko domišljije. Jaz bi rekel, vse do leta 91 nisem vedel, kaj se bo zgodilo. Še po plebiscitu je bilo vsaj za mene bolj računanje na to, da bo Jugoslavija nastala neka konfederacija. No, zdaj pa, če primerjate zdajšnji čas pa takratni čas, smo pa takrat imeli eno prednost. No, to je bilo pa vzdušje v deželi. V tistem času so bili ljudje pripravljeni še nekaj žrtvovati za to, da bomo nekaj dosegli. Obenem je bila pa seveda ta negotovost zelo velika, ker nisem enostavno vedel, kaj se bo naslednji dan. Jaz sem govoril o denarju, recimo. Moja
funkcija je bila tudi, da se ustvari denarni sistem. Mene so dostikrat obsojali, da sem bil proti tolarju. Čeprav sem bil sam od samega začetka za tolarjem, oziroma takrat je bil še ta bon, ampak ne morete pričakovati, da bom jaz v parlamentu rekel, ja, veste, se to imamo mi že vse pripravljen pa natisnen. To bi bila nesmiselna. So pa parlamentarci pravzaprav to hoteli, pa kar naprej učitali. Ampak to se nos, da nimamo, ne, v resnici smo imeli pripravljen, ampak si moral povedati, oziroma nisi smel o tem govoriti, da si pripravljen na to. Čeprav je bilo pripravljen in zaradi mene že do konca leta 90 smo vse tiste bone imeli že natisnene pa spravljene. Uporabili smo jih pa šele oktobra 91, ne, ker pač do takrat se ni vedel, kaj se bo pravzaprav zgodilo. Tako da ta negotovost je bila velika, deloma je pa lahko rekli tudi to, ne. V takšnih negotovih časih so primerni ljudje v politike amaterji. Amaterji, ki se niti ne zavedajo vseh posledic, ali pa se teh posledic ne bojijo tako, ker pač nimamo zacementirane politične kariere. Saj takrat je bilo relativno enostavno, ko sem jaz odstopil, sem šel nazaj za profesorja, pa nisem plačal za to, lahko rekel, nikakršne cene. Ker seveda tudi ni dober, ker potem se zelo lahko odločiš, da boš odstopil. Če bi bil jaz verjetno neko bolj verziran politik, to pa pomeni, da imaš manjše izhode, potem bi najbrž niti ravnal, ne ravnal tako, kot sem. Ravno tu sem mislil postaviti če malo vprašanje ali pa pod vprašanje pri, bi rekel, o razlogih odstopa, ker takole tisti, ki smo z neke distance te, to dogajanje spremljali, smo pač lahko ugotovili, da, da je šlo tu na nek način za, bi rekel, dva koncepta nadaljnega razvoja gospodarstva, če se tako vzajemo, oziroma lastninjenja pa, pa vseh tih procesov, ki so bili v spredju. Enkrat smo tako imenovani neki slišali, da, se, da, da je predsednik vlade takratni zagovarjal nek Saksov koncept. To je bila pa tista druga, bi rekel, vaša, bi rekel, usmeritev, ki se je potem, bi rekel, eskalirala do tega, da ste pač odstopil. Takrat je odstopil tudi minister za finance, dr. Krajnc. Pa bi morda, bi rekel, kaj glede o teh odnosih, pa razmerih, pa o teh, kaj pojasnil. No, ta zgodba se je začela tako, da on se lahko govori o tem zelo odkrito in to klet, da nihče ne bo zaradi tega nič prizadet. Lahko bi rekel, da pač vsega začetka je bilo jasno, da je moj koncept privatizacije drugačen, kot pa je koncept, ki ga je prinesel profesor, profesor Saks. Jaz seveda nič ne mislim slabega o njem. Jaz menim, da je on bil čist poštenjak in je pošteno mislil. Imajo pa na Američani en problem. In sicer to, da se vse učbeniško naredijo in radi poenostavljajo. Za tiste ameriške svetovalce bi lahko rekel tako, da niso razlikovali med Ljubljano pa Ulan-Batorjem. Za njih so bili vse komunisti in te komuniste je treba stran spraviti, treba je odpraviti centralno plansko gospodarstvo, ki ga pri nas seveda že davno ni bilo več in tako naprej. No in dva razloga sta bila. Na eni strani je bil tudi ta moj odnos do Jugoslavije nekoliko moteč. Znotraj vlade smo imeli zelo, lahko rekel, zagrizene slovenske nacionaliste, ali so to postali v tistem času. Jaz sem bil pa nekaj, lahko rekel, nekaj mnenja, da ni treba, da Jugoslavija razpade, ampak da se razidemo, da postane neka drugačna oblika, tako se pravi, tu so bili. No, seveda, večji problemi so pa nastali na področju lastninjenja. Jaz sem namreč verjel, da je pri lastninjenju treba izkoristiti tiste značilnosti, ki jih je Slovenija imela. No, in kakorkoli se čudno šliš, da sem zagovornik družbene lastnine in samoupravljanja, jaz menim, da sta oba koncepta omogočila to, da je bilo odločanje v gospodarstvu predvsem decentralizirano. Podjetja so bila bolj ali manj samostojna in to je nastajalo skozi dolga razdobja različnih reform znotraj Jugoslavije in posebno Slovenija je bila potem značilna.
Jaz osebno tudi sam sem takrat mislil, da je samo upravljanje nekaj, kar je nastalo v Kardeljevi glavi. No, potem v tistem času sem se že prepričal, da ni čisto tako. Ker v Sloveniji je bilo iz različnih razlogov, eden od teh razlogov je zemljiški maksimum, smo imeli večina kmetijstva kot neke polkmete. To so ljudje, ki so dopoldne delali v tovarnah, popoldne so pa pač imeli še neke kmetije. Obenem je pa nekje v 70-ih letih nekdo prišel na idejo o razpršenosti industrije po celi državi. To je pomenilo, da ne grejo ljudje tam, kjer so podjetja, in grejo podjetje tam, kjer so ljudje. No, to smo imeli neko specifično družbeno strukturo, ki je socialno zelo stabilna. Ker če je nekdo brezposeln na vasi, pa ima še tri krave, potem bo bistveno lažje preživel, kot pa nekdo, ki je v mestu. No, to se mi je zdelo, da je pač treba upoštevati pri lastninjenju in da je zato prav, da v prvi fazi najdemo notranje lastnike. Pomeni, da lastniki postopoma, in to je bila ideja, da se to vleče 10 let, da postopoma notranji lastniki pridobivajo tovarne. V velikih primerih bi to šlo, to se pravi v manjših podjetjih, kjer je relativno malo kapitala, seveda pa to ne gre v kakšnih hidroelektranah ali kaj podobnega, kjer je malo zaposlenih pa veliko kapitala. No, drug model, in seveda to je bilo bolj privlačen, je bila ta brezplačna razdelitev preko certifikatov in pa potem s temi PIDi. No, jaz sem temu nasprotoval in sicer z enega razloga. Sem rekel, ja, zdaj bomo mi dobili 2 milijona kapitalistov, sam večina teh kapitalistov, in to zelo velika večina, nima odnosa do tega proizvodnega bogatstva, ampak bodo poskušali čim prej to zamenjati za avto, za stanovanje in podobne stvari. No, in to se je v resnici dogodilo, ampak mnogo pozneje. No, kaj pa je razlika med lastnikom premoženja pa lastnikom podjetja? Lastnik premoženja se samo zanima za vrednost premoženja in gleda, koliko bo pridobil, če bo to premoženje prodal ali pa kakšne bodo dividende. Medtem, ko pa lastnik podjetja se pa ve, da je podjetje njegov kruh in ga zanima samo tisto, kar podjetje naredi, kako bo od tega živel, to se pravi bolj dolgoročno usmerjen. No, tu je bil pravzaprav glavno spor, v katerem sem jaz zgubil. Če gremo pa čisto do takšnih, bi rekel, podrobnih stvari, pa tako ne. Jaz mislim, da je bilo to aprila 1991, sem bil na obisku v Luksemburgu in vedel se, da takrat je bil profesor Saks je bil v Ljubljani, midva sva se o tem prepirala, kaj početi. No, potem sem jaz odpotoval v Luksemburg in takrat je predsednik Peterle pripeljal Saksa v parlament. No, in ko sem se ob 2 ponoči vrnil, mi je žena to povedala, se mi je zdelo, da je to nefer ravnanje, da takrat pripelje v parlament nekoga, ko mene ni doma. In v tistem jutru sem napisal odstopno izjavo, od katere nisem odstopil. No, z mano je odstopil potem še finančni minister Kranjec, ki je bil tudi lahko rekel, v veliki meri ravno zelo se je ukvarjal z tistimi boni, zaradi mene je ravno on podpisan na tistih bonih. Tisti boni, če zdaj gledamo, so bile zelo amatersko dejanje. Zaradi mene jaz sem hotel, da je na bonu severna stena Triglava, zato ker je velik razpok in tako naprej in je razbrazdano, pa sem mislil, da se to težko ponaredi. Na drugi strani sem celo jaz tudi hotel, da je čebela zadej, tudi iz istega razloga, ker ima pa čebela na krilih zelo veliko. To so bile taka, bi rekel, amaterske stvari. Denar je bil tudi natisnen na relativno slabem papirju, čeprav smo že imeli vodni tisk. To pa zaradi tega, ker je Centralna banka Jugoslovanska v Radečah tiskala svoje dinarje, ne? In smo tako lahko do tega prišli. No, potem je Kranjc tudi odstopil, ker jaz sem ga na vlado pripeljal, oziroma, če se popravic povem, jaz sem izseljeval, ko sem je hotel za podpredsednika, sem rekel, ja, bom šel za podpredsednika, če jaz lahko določim, kdo bo finančni minister. No, in tako je Kranjc postal finančni minister in tudi z mano odšel z finančnega ministra.
Sedaj v bistvu ta studio, kjer se zdaj, ki teče zdaj ta pogovor, je v bistvu zgradba bivše SDK. Takrat v tistem prvem obdobju je še tekla tudi veliko ta služba in je ves finančni promet se vršil preko SDK, tako imenovane službe družbenega knjigovodstva. Potem je seveda ta služba, ne vem, rekel je to v tem vašem obdobju, pa morda pokomentirate tole službo, želim zaradi tega vaše mnenje, ker kar nemalo je tisti, ki pravijo, da bi današnji čas bile finance mnogo bolj pregledne, če bi imeli še vedno to službo družbenega knjigovodstva. No, z vami se strinjam. V tistem času, ko je SDK nehala delati, sem bil pa jaz član sveta guvernerjev Banke Slovenije. In znotraj tega smo imeli pravzaprav tudi nekaj prepirov in debat o SDK. Jaz mislim, da smo naredili napako, da smo SDK ukinili. Bistveno bolj bi bilo pregledno. Takrat je celo veljalo, da ima Slovenija pa Jugoslavija najhitrejši plačilni promet v svetu. Švicarji so se čudili. Sam pri nas je potem prevladalo prepričanje, da SDK ne sodi v sistem, v katerem je privatna lastnina. Češ vsak privatnik je samo odgovorno, odgovarja s kom posluje in kako posluje. Se pravi, da je na ta način SDK izginila. Zdaj imamo sicer neko agencijo, ki spremlja plačilni promet, ampak to je nekaj drugega. Samo to so bili časi, v katerih smo se pravzaprav so bili te pritiski, da se moramo otresti vsega, kar smo imeli z prejšnjih časov. Zaradi mene ljudi je bilo sram, da smo imeli samo upravljanje pa družbeno lastnino, čeprav, kot sem že rekel, to sta dva koncepta, ki sta omogočila decentralizacijo, če hočete, ali pa ki sta omogočila to, da je bila Jugoslavija drugačna kot pa druge socialistične dežele. Slovenija je bila v tem še neko veliko prednost imela. Slovenija se iznotraj Jugoslavije več ali manj lahko rekli, specializirala na trgovino z Zahodom. Ne? No, lahko samo morda tu, ko ste omenil, morda bi še jaz izpostavil tudi, takrat je bilo tudi zelo odklonilno stališče, oziroma je bilo tudi ker precej sramu izraženega zaradi tega, ker smo bili članica neuvrščeni, mislim. No, to je spet... morda o tem... Ja, no, to je spet ena stvar, kjer smo pač... Jaz moram reči, jaz nikdar ne razumem teh radikalnih prehodov z ene v druge strani. Takrat nas je bilo tudi sram, da smo bili kdaj del Jugoslavije, če smo čisto odkriti. Takrat smo pravzaprav imeli zelo neumne poglede. Jaz se še zdaj spomnim, ko je predsednik Zvezne vlade Marković prišel v slovenski parlament, pa so vsi poslušalci oziroma parlamentarci nataknili tiste slušalke, ne, češ kot da ne razumejo srbohrvaščine. Ne. No, samo takšna neumnost ni bila samo v Sloveniji, ampak je bila tudi drugod, posebno izrazita na Hrvaškem. Tam so na vsak način hoteli, da se hrvaščina razlikuje od srbščine. Mi pa, kot veste, smo imeli nekaj, kar se je rekel srbohrvaščina, oziroma včasih se je na jugu imenoval Kardeljevščina. Kardelj je bil znan, da zelo slabo govori srbo-hrvatsko. Jaz pa moram reči, nisem razlikoval med srbskim in hrvatskim jezikom prav dobro. Oziroma, bolj sem govoril srbsko verzijo te srbo-hrvaščine, ker sem bil pač pri vojakih, pa dve let sem v Beogradu študiral. No, zaradi mene, če povem tisto zgodbo, tam nekje sem mogoče leta 92 imel neko predavanje v Zagrebu. In ko so predavanje končal, so rekli, zdaj moramo pa prevesti to hrvatski jezik, ampak jaz sploh nisem vedel, da ne govorim hrvačsko. Ne. Hrvatje so bili v tem res pravi specialisti, kako so nenadoma pozabili. Pri nas sem jaz celo sam imel težave. Jaz se spomnim, v Beograd, ko sem hodil na pogajanje z zvezno vlado, sem normalno tam govoril pač srbo-hrvaščino. No in potem sem se enkrat vrnil in na vladi nenadoma nastalo vprašanje, zakaj pa Mencinger govori srbo-hrvatsko v Beogradu, zakaj ne govori slovensko. No, potem sem res začel govoriti slovensko in čez nekaj časa je še Makedon začel govoriti makedonsko in potem nazadnje smo res uporabljali tolmače, čeprav je bilo v resnici povsem nepotrebno. To je pač takšna euforija, ki je takrat nastala
ki je bila povsem nepotrebna. Ne? No, če malo rahlo priskočimo to obdobje, ker potem sledi, bi rekel takole, razpad Demosa in takrat potem prevzame vlado, če se tako izrazim zopet poosebljeno, dr. Janez Drnovšek in v bistvu takratna stranka, največja stranka, najbolj pri volivcih zaželjena LDS. In seveda, to obdobje je potem se izkazovalo, kot da je to res neko obdobje blaginje in da bojo stvari samo rasle in da bomo šli na vzgor in da bojo tisti cilje oziroma sanje, ki smo jih sanjali, da bomo druga Švica ali pa še kaj več, smo jih kar videli, da so čist zelo blizu. Pa morda... ja. No, zdaj le lahko rekel, več razdobij razlikujemo, ne? To je razdobje med letom 93, ko je konc tranzicije, takrat se je začela gospodarska rast, pa nekje jaz bi rekel, da je to razdobje do leta 2004. To je razdobje, ko je Slovenija res zelo dobro uspevala. Imeli smo približno 4-odstotno gospodarsko rast, pa nismo imeli primanjkljajev ne na tekočem računu in ne v proračunu. Je bilo relativno stabilno razdobje, zelo uspešno, zato se je govoril tudi o zgodbi, o uspehu. Ne. Zdajle, a je bila ta zgodba upravičena ali ne? Jaz bi rekel, v veliki meri ja. Zato, ker Slovenija je ob osamosvojitvi imela bistveno boljše pogoje kot katerakoli druga vzhodna evropska država. In sicer imeli smo ta podjetja, ki so znala trgovati z Zahodom. Slovenija je med drugim, če tako govorimo, če tudi jugoslovanski trg vzamemo kot tuji trg, je Slovenija v maju, lahko rekel, 91, izgubila 58% tujega trga, če to štejemo kot tuji trg. Mi smo sicer pred tem delali razne račune, kaj so bo zgodili. Edine enega računa nismo naredili to, da bo vojna. Mislim, tega računa ni bilo narejeno, ampak smo delali računa, ja, zdaj, če bomo to, če gremo narazen, potem bomo mi pač imeli tudi, ne bomo imeli več carinske zaščite jugoslovanske, ampak bomo morali na tem trgu konkurirati z drugimi deželami. No, ta zgodba 93. leta se je relativno lepo začela in sicer mi smo bili, lahko rekli, smo prevzeli tisto trgovino, ki je prej cela Jugoslavija imela z Zahodom, ker druge so se bojskovali, ne? Mi smo bili pa ven iz tega, v Evropi ni bilo neke recesije, mi smo bili tako majhen, da smo pravzaprav lahko ta trg obdržali. Tle bi jaz še dodal nekaj, ne? Velika zasluga, saj jaz temu pripisujem tako imenovanim rdečim direktorjem. Tu ne vem, zakaj je bilo toliko sovraštvo, jaz sem v tistem času, to je bilo tudi moteče, v Demosu veljal za nekakšnega zaščitnega rdečih direktorjev. Mene ni zanimala je nekdo član partije ali ni član partije, jaz sam nikoli nisem bil. Njen se je zdil, če je nekdo, pač to se je v tistih časih spodobilo, če hočete. Ampak te ljudje niso noben komunisti, mislim, komunistov v Sloveniji enostavno ni bilo, pet bih naštel mogoče na prste. En je bil gospod Hafner, ali pa tovariš Hafner, že Kučan je bil bolj član partije kot pa komunist in tako naprej. Mislim, to razpravljati o tem, kakšno nevarnost predstavlja komunizem, je zdaj popolnoma brez veze. To so bili povsem normalni ljudje z maksimiranjem osebnih koristi in so se na komunizem bolj ali manj požvižgali. No. Te direktori pa, kot sem rekel, so bili pa v glavnem ljudje, ki so po 30 let bili s podjetjem, ki so bili na podjetje vezan. Še če so bili z istega kraja, ni bilo vse eno, da v popoldne srečo vse te svoje zaposlene na cest. In tistem času tudi ni bilo nobene velike želje, da bi nenadoma obogateli. To se je pojavilo pozneje. Te razlike med ljudmi so bile znosne, tako da bi rekel, to razdobje je bilo relativno uspešno in jaz trdim, da nekje leta, do leta 2004 je bilo uspešno. Je pa res, da je prihajalo do koncentracije lastništva, se pravi, tle sem jaz verjetno naredil napako, jaz sem bolj računal na to notranje lastništvo, ampak to notranje lastništvo se je v nekaterih podjetjih še obdržalo, recimo znano podjetje je Domel v Železnikih. Običajno se je obdržalo bolj v krajih,
ki so bolj oddaljeni od Ljubljane. Ne? Pa seveda, če so imeli manjša podjetja, velika podjetja, seveda to ni šlo. Tako da je to bilo res eno razdobje po moje uspešnosti, ampak tam nekje 2004 se je pa začelo to kvariti. A bi lahko zdaj, ker smo ravno tule zdaj pri letnici 2004, to je v bistvu tudi svoj vrsten mejnik. Takrat smo mi se na nek način iz tiste relativne samostojnosti pridružili Evropski uniji. Dejansko rekel, ali lahko zdaj tole vso to dogajanje, mislim, ker Evropska unija je bila veliko pričakovanje, velika želja, skratka, veliko ljudi se je delalo v tvare, da bo ali pa pričakovalo, rekel, da zdaj iz te naše relativne blaginje vstopamo v še mnogo večjo stopno blaginje in da bomo zaživeli, zacveteli. Pa rečmo, poznam tudi tale vaš eurorealizem, ki ste že takrat znal upozoriti na to, da Evropa ni samo blišč, ampak da je lahko tudi še kaj drugačen. No, poglejte, pri nas smo imeli zelo veliko iluzij. Ena od iluzij je, zdaj bomo postali Švica. Sam Švica je rabila 160 let, da je postala Švica. Veste, tako se ne postane preko noči. In zaradi mene, če gledate te različne švicarske kraje, boste zelo hitro ugotovili, da je bilo treba zelo veliko truda, da so postali Švica. Tako se ne postane zelo hitro. Tudi glede Evropske unije so bile iluzije. Je pa res, da pač ravno vstop v Evropsko unijo se upada z nekim prelomom, ki se je zgodil v Sloveniji. Mi smo maja leta 2004 vstopili v Evropsko unijo, obenem že z drugimi državami. In kaj se je nenadoma pojavilo? Nenadoma se pojavljajo ogromne količine zelo poceni denarja. No, to se je še povečalo, ta količine poceni denarja 2007, ko smo vstopili še v denarno unijo in nenadoma so bile banke pred ogromnimi količinami denarja. Istočasno je pa znotraj države prevladala neka ideja, da je mogoče obogateti s finančnimi transakcijami. No in potem so v tistem času vsi ljudje se šli na nek način finančne transakcije. Zaradi mene tipičen primer je kar kreditna banka Maribor, kjer so ljudje kupovali delnice. Sreča je bilo to omejen, ker drugač bi omejena količina, drugač bi še več razpadli, propadli ljudi. Nekateri so pač vzeli, so porabili privarčevani denar, drugi so se celo izposodili, da so kupili te delnice. Kot veste, nekaj let po tistem je to postalo nič vredno, vse to je bilo na nek način izgubljeno. No, to velike količine denarja, ki so se pojavile, pa povpraševanje po tem denarju, so pa recimo pripeljale banke do tega, da so se v Evropi sposojale veliko denarja. No, to zdaj jaz imenujem med 2005 in 2008 imenujem razdobje hazardiranja v Sloveniji. Razdobje, v katerem smo vstopili v, zaradi mene, kazino kapitalizem ali pa igralnica je v ta sodobni finančni kapitalističen svet, kjer nekdo pač vsi računajo, da bo dobil, podobno kot vsi, ki grejo igralnico, računajo, da bo dobil, ampak seveda v povprečju morajo izgubiti, ker sicer igralnice ne bi bilo, ne. To je več ali manj jasno. No, to se je pravzaprav zgodilo. Banke so se izposojale denar, tudi na drugi strani so jemali kredite, pa to niso bili samo tajkuni. Če gledamo delež tajkunskih kreditov, je ta delež v tem povečanju kreditov relativno majhen, okrog 10%. V tistem času so ljudje kupovali vrednostne papirje po svetu, čisto običajno slovenski državljani. Podjetja so se širila na jug in so kupovali zaradi mene predvsej dvomljiva podjetja na področju nekdanje Jugoslavije in tako naprej. In tu je kazalo, da imamo nenadoma zelo veliko razdobje, neomejene rasti, gospodarska rast je celo narasla na 7%. Pa pri tem nič ne zamerim, vladi, zdaj ja, kriva je vlada Janeza Janše. Ne? To se je dogajalo za njenega časa, vlada pa tega ni preprečevala.
Ampak v tistem času ni samo vlada ravnala tako. Tako so ravnali bankiri, ki so zdaj pač breme preložili na drugo stran, na podjetja. Tako so ravnali regulatori, če vzamemo Banka Slovenije, ki je seveda vse to gledala in dovoljevala, tako je ravnala vlada, tako so delali vsi revizori, tako je zaradi mene delal tudi parlament. Ne. Zdaj iskati krivca pa grešnega kozla za tisto razdobje je popolnoma nesmiselno. Zdaj lahko začnemo kar pri parlamentu, ki je v tistem primeru sprejemal pravila. In znotraj teh pravil so vsi bogatelj, pa vsi bili zelo veseli. Pa še en tak, bi rekel, delček dogajanja bi izpostavil. Takrat mi tako se poraja tista dilema teh mladih ekonomistov, ki so prihajali v spredje in so dejansko bili zagovorniki tudi enotne davčne stopnje, pa razne takšne stvari so se porajali, ki bi jih naj uvedli potem. Skratka, tu je bila neka posebna klima, ampak jaz verjamem, da tista ni nastajala pri nas, ampak je bil splet nekega, rekel, širšega svetovnega dogajanja. Ja, v celem svetu, cel svet je šel v to smer, pa ne samo tista leta, že prej bi lahko rekel, če gledamo svet kot celota, kdaj je krenil napačno smer, jaz bi rekel, tam je okrog leta 1980. Zakaj to sodim? Običajno je razmerje med tistim delom produkta, ki ga dobi delo in tistim, ker ga dobi kapital je 75% delo, 25% kapital. To razmerje se je začelo zelo kvart in tam nekje pred krizo je bilo 68% samo delo. Istočasno je prišlo do globalizacije, kar pa je pomenilo, da so podjetja iz Evrope prenašala proizvodno tja, kjer je pocen delovna sila, kot se temu reče, kjer človeka plačaš nekaj dolarjev na dan. In seveda so bili vsi veseli, Evropska unija ali pa Evropska oblast tega ni preprečevala, čeprav bi morala in je na nek način, lahko rekel, industrija znotraj cele Evrope je umirala, podobno kot je umirala tudi pri nas. No in potem seveda v tistem hipu, ko ima seveda delo relativno manj denarja za to troši, se je trošenje ves čas začelo spodbujati s krediti. In pravzaprav zadolženost, krediti in zadolženost so postali osnovno gibalo napredka. Ne? Mislim napredka, ampak bolj lažnega napredka, ker imeli smo enostavno preveliko ponudbo in premajhno povpraševanje. To je bil osnovni problem, ki se je seveda pokazal tudi v Sloveniji. Pri nas smo v tistem hazarderskem razdobju to povpraševanje seveda tudi povečevali. Leta 2008 je prišlo do krize. Na žalost smo bili takrat že zelo zadolžena država. Zakaj mislim, da je to razdobje najbolj kritično? Če pogledate dolg Slovenije konec leta 2005, pa ne govorimo o državnem dolgu, ampak dolgu Slovenije, pomeni državni dolg, banke, podjetja, prebivalstvo, ta dolg, neto dolg je bil nič. To se pravi, toliko kot smo mi dolgovali, so tudi drugi dolgovali nam. No, konc leta 2008 je bil pa ta dolg 10 milijard evrov. To se pravi, mi smo ravno v krizi prišli z velikim dolgom. Da se je ustvarjali virtualno bogatstvo, pa recimo kažejo indeksi na Ljubljanski borzi. Indeks na Ljubljanski borzi pred tem razdobjem je okrog 4000. Potem je pa v dobrem letu narasel na 12 tisoč, pomeni, da se je premoženje ogromno povečalo finančno. Ampak kaj se je zgodilo? Zgodilo se je to, kot se je zgodilo recimo v Bavčarju, ki je hotel prevzeti Petrol. Ne? Ki je hotel prevzeti Petrol, delnica Petrola mislim, da je bila 260, Petrol je stabilno podjetje, prodaja bencin, ni velike oscilacij. No, potem je pa on s temi svojimi nakupi, ki so bili pa na kredit, nateral delnico Petrola na 1000. Ko je prišla kriza, je pa ta delnica padla na 160, pomeni, da je na eni strani ostalo ta virtualno premoženje, ki ga ni bilo več, na drugi strani so pa ostali dolgovi. Samo ta denar, ne, s katerim je Bavčar kupoval delnice, je pa šel na drugo stran med prebivalstvo, Kado ali Sodu, ki sta prodajala, brez Kada in Soda tudi tajkunov ne bi bilo, če se čisto odkrit, in ta denar smo zapravili.
Zdaj ljudje mislijo, da so milijarde v davčnih oazah. Tam so mogoče milijoni. Milijarde so pa enostavno zapravljene. So v štirikolesnikih, so v hišah, vilah in tako naprej. Tega denarja v glavnem ni več. Ne? Tole je obdobje, no? Mlado ekonomistov. Ja, no, dobro, to je bila pač neka šola, ki verjela v to, da je pač trg vse mogočen, ki so pač na nek način, jaz mislim, so se čutili odrinjenje. Ker če smo čisto odkriti tako imenovan staro ekonomisti, kot je Ribnikar, Bole, pa jaz smo v tistem času bili v centralni banki, se pravi, govorimo o začetnem razdobju, pravzaprav kot amateri nismo bili tam v službi, ampak smo bili člani sveta in na nek način lahko rekli, je gospodarstvo po letu 90 teklo po tistem, kar je rekla Banka Slovenije. No, v Banki Slovenije pa recimo najbolj značilen izraz tega, bi rekel, počasnega gradualizma je bilo to, da smo mi uvedli drseči tečaj tolarja. In smo si ves čas prizadevali za to, da tolar ne bi postal preveč močan. Ker če bi postal preveč močan, potem bi pač izvozniki trpeli, pa uvozniki, tako kar se je zgodilo v drugih deželah. Tako da oni so se čutili nekako odrinjenje in potem, ko je pač ta liberalizem premagal keynesijanstvo, smo pač tudi mi zgubili. Pa smo bili ja. Nekje odrinjeni tam. No, ampak to kasnejše obdobje 2008-2009, ko je dejansko eskalirala ta kriza oziroma ko je tale balon razpočil, ko se tako ne, in ko je prihajal tudi, bi rekel, zmer bolj z rahlim zamikom, bi rekel, ta realizem pa ta triznitu tudi v slovenski prostor, ta del je sigurno imel, bi rekel, za posledico, da so takratna vlada Pahorjeva, če tako rečem, se soočila z nekim problemom, ki je bil več ali manj bolj kot neko presenečenje, ampak od takrat naprej se soočamo z neprekinjeno debato pa poizkusi reformirati, bi rekel, državo Slovenijo, ampak kar na vseh področjih, tako na področju pokojninskega sistema, zdravstvenega sistema in vseh teh relacij, pa ta polemika je pa nezadržna, bi rekel, javni sektor, krčenje javnega sektorja, preplačan javni sektor, plače v gospodarstvu, skratka, morda bi tule, kaj bi rekel, vaše mnenje želo glede vseh teh odnosov pa vseh teh napovedanih reform. No, poglejte, kar se tiče te Pahorjeve vlade, mislim, da ta Pahorjeva vlada na žalost po mojem mnenju ni bila sposobna se spoprijeti s krizo. Enostavno je nekaj časa poskušala, ampak ni naredila nekega ključnega premika. Bili smo tudi člani Evropske unije. In jaz menim, da so v Evropski uniji, to se pravi, govorimo o Evropski komisiji, ves čas dajali napačne nasvete, to se pravi varčevanje. Jaz seveda nimam nič proti varčevanju, ampak zelo dobro je, če recimo jaz varčujem, vi pa zapravljate, potem stvari tečejo, če pa oba varčujejo, potem se pa nič ne premika in do sem so pripeljali pravzaprav ta ideja te nemške politike varčevanja. Pričemer je Nemčija od samega začetka imela zelo drugačen položaj. To se kaže v tem, da recimo, ko se je Evropa ogrevala za tako imenovane lizbonske strategije ustvarjanje družbo znanja, je edin Nemčija zadržala industrijo. Delež industrije v družbenem produktu Nemčije se je zelo povečal, v drugih državah je padel. Pri nas je pač prišlo do te ideje, da je tudi treba kar naprej varčevati. In nenadoma, zdaj če govorimo o krizi, krizo je zakrivil privatni finančni sektor, ni ga zakrivil javni sektor. In javni sektor so pa nenadoma naredili za krivca krize. Ampak javni sektor že znotraj Evrope je zelo različen. Vi imate zaradi mene Švedsko, kjer se preko javnega sektorja normalno priliva več kot 50% bruto domačega produkta. Na drugi strani imate pa recimo te baltiške dežele, kjer se preko javnega sektorja priliva 30%.
koliko je javnega sektorja je stvar nekih vrednostnih sodb. Te vrednostne sodbe pa nastajajo v zgodovini. In zaradi mene, jaz sem še zmeraj prepričan socialdemokrat, ker sem tudi bil iz tistega, je sicer nastala poznaj Janševa stranka, pa me oni tudi nimajo več za ustanovnega člana te socialdemokratske stranke, ker jaz sem takrat leta 91 iz stranke tudi izstopil. Ampak ostal sem socialdemokrat po prepričanju in za moje razumevanje sveta je, da v svetu moraš imeti tri stvari, ki se ne sodijo na trg. To je zdravstvo, šolstvo in socialna varnost. To so stvari, ki ne sodijo na trg. Jaz ne bom rekel, da se tu potem delajo razne napake. Samo če že vzamemo tako, recimo zdravstvo v Ameriki je privatno. Ampak zdravstvo v Ameriki požre 14% bruto domačega produkta, v Evropi pa približno 7%. Zdaj pa še pri tem zdravstvu, pri tem 14% niso vsi, nimajo vsi rekel, dostopa do zdravstvenih storitev. Zaradi mene je zdravstvo tudi nekaj, jaz si ne želim prav nič zdravstvenih storitev imeti, upam, da ne bi nobene imel, ker če drugega ne so boleče. Ne. Ker se tiče socialnega varstva, dobro, jaz sem zelo nesrečen, zato ker sem v pokoju, ne, ker se ne počutim dobro kot upokojenec, pa bi delal še naprej, če bi smel. Tako da se mi zdi, da so to neke dobrine, ki enostavno na trg ne sodijo z takšnih ali drugačnih razlogov. In tu je napaka kakršnega koli krčenja, ki treba nekaj vedeti. Res je, da tisti, ki smo zaposleni v javnem sektorju, jaz sem celo življenje zaposlen na fakulteti, res je, da imamo neko prednost, rekel, varnost zaposlitve je bila nedvomno večja kot varnost zaposlitve v privatnem sektorju, se pravi, ta prednost gotovo je, ampak to pa pomeni tole, če boste odpustili nekoga v javnem sektorju, se privatni sektor ne bo povečal, ampak se bo privatni sektor skrčil, ker privatni sektor javnemu nekaj prodaja, ne. Zdaj pa so učitelji preveč plačani, so zdravniki preveč plačani, ne vem. To je zelo težko reči, ne, ker te plače se zelo razlikujejo po deželah. Ampak če primerjamo izdatke, bi rekel, kaj javni sektor v Sloveniji, ta je približno 44% v normalnih časih, ta javni sektor je za Evropo čisto primeren. Nekje na sredi smo znotraj Evropske unije in je to čisto primerna stvar. Je pa če res še nekaj. Če gledamo izdatke za javni sektor, potem vidimo, da v Sloveniji nekoliko več porabimo za tako imenovane dobre dejavnosti. Šolstvo, zdravstvo, kultura se porabi, socialna varnost se v Sloveniji nekaj več odstotkov porabi. Manj pa porabimo za slabe, lahko rekel uprava, policija, vojska, zato pa porabimo nekaj manj, kot pa se v povprečju porabi v Evropi. Tako da javni sektor kot tak ni noben, jaz mislim, da ni problem. Zdaj le pa rekli, ja, bolj učinkovit. Veste, včasih se jaz učinkovitosti javnega sektorja kar bojim. Pomeni, da bom več kazen plačal na cesti, bo pač policaj bolj učinkovit in podobne stvari. Pa, ja, se to je, ne. No, to je te birokratske ovire, pa ne samo, da jih imamo mi, zelo veliko, še več smo jih podedvali iz Evropske unije. Vam samo en primer povem, kako se je življenje zakompliciralo. Mi smo imeli prvi zakon o bančništvu v Sloveniji leta 1991. Naredili smo ga materiji, nismo imeli. Samo tisti zakon je mu 5006 besed, zdaj se je računalnik hitro lahko pošteje. Potem smo še dva za nova zakona imeli in zakon iz leta 2006 je mu za isto stvar 47.250 besed, devetkrat več besed smo porabili za isto stvar. Postal je vse nerazumljivo. Če berete papirje, ki jih producirajo v Evropski uniji, je pa to še bolj nerazumljivo. Tam imate pa razne predpise, ki imajo 200.000 besed. Če še kdo to razume, jaz ne vem. Jaz popolnoma nič več. In mislim, da tudi tisti, ki delajo, nič več ne vejo, ampak tam je 38.000 uradnikov, ki morajo pač nekaj početi, pa pišejo te predpise, pa jih pošiljajo iz pisarno v pisarno. Tule sigurno, zdaj, Evropska unija je tista, kot smo že prej rekli, ki kakorkoli nam nastavlja zrcalo, kot nekateri pravijo,
da je treba pač varčevati, po drugi strani nam zdaj, bi rekel, oznanjajo stresne teste, bank, pa vse te stvari in seveda tu tisti tako laična javnost, ko to spremljamo, pač mislimo, ali pa mislijo nekateri, da pač iz Evrope prihajajo tiste dokončne ocene, na katere treba pač prisega, da so, bi rekel, pretehtane, ki so dobro namerne in še kaj, ampak a je zmeraj to tako? No, jaz moram reči, da sem dosti skeptičen. Nekaj je seveda treba priznati, ne. In sicer, da mi, Slovenija, gospodarsko gledano, ni več država. Vsaka država ima nekaj atributov štandardnih, to se pravi denar, davke, meje in pa gospodarski sistem. To so štiri atributi. Nič od tega več nimamo. Smo postali neka provinca. Problem Slovenije pa ni samo to, da smo objektivno neka provinca, ampak da pri nas politika razmišlja že vnaprej, kaj bodo razmislili v Evropski uniji, zato da bomo mi naprej ustregli in vse sprejemamo kot čisto zlato. Pa ni vse čisto zlato, kar se v Evropski komisiji dogaja. Včasih imam občutek, recimo jaz enostavno ne morem razumeti, kako so v Evropski uniji porabili 5 let, da so ugotovili, da z varčevanjem ne bomo nikamor prišli. Zdaj nova komisija Junckerjeva je začela razglašati, da je treba investirati, pa zbirajo denar. In če gledamo, kaj se je 5 let dogajalo, ne, če gledamo po same tako imenovane komponente bruto domačega produkta, vidimo, da so daleč najbolj padle investicije. V Evropski uniji so investicije 2013. leta približno 17% manjše, kot so bile leta 2008. V Sloveniji so te na polovico šle. In seveda tu se je popolnoma zaustavila, investicije se je zaustavila. Res je v Sloveniji treba priznati, da smo pred tem naredili dva velika balona. En je bil finančen balon, o katerem sem prej govoril, ta drugi je bil pa gradbeniški balon, zato imamo zdaj dost vsega praznega, ne vemo, kaj početi. In to je pravzaprav nateral tisto gospodarsko rast na 7%, te dva sektorja sta se pa po 15% razvijala. No in zdaj, če pridemo do evropskih raznih predpisov, osnovni problem je to, da mi nikdar ne rečemo ne. Ampak vse sprejmemo, ne samo, da sprejmemo, že vnaprej premišljamo, kako bomo sprejeli. Ne? In tu se je bilo pač treba upreti. Zdaj, če greva do s tem na zadnje stresni tresti, to so pravzaprav neka neumnost. Pri tem je sodelovalo celo 6000 raznih uradnikov, ki so gledali kreditne mape po različnih bankah. Ampak koliko je to vredno ali pa nevredno, no in pri nas so ugotovili številko 34 milijonov, pa 31 milijonov za NKBM, 34 za Ljubljansko banko, bomo rabili, če se bodo stvari razvijale pod tako imenovano slabem scenariju, tog denarja bi rabili 2016. Ampak pri nas iz tega naredimo katastrofo. Mislim, to ni nič v primerjavi s tistem, kar smo tako imenovani davkoplačevalci že dali, se v bistvu gre bolj za neko knjigovodsko transakcijo. Ampak kako so te številke lahko napačne, vam bom povedal samo tole. Konec leta 2008 imamo v svetu 18 uglednih organizacij, ki se ukvarjajo z napovedovanjem. Konec leta 2008 so napovedovali za 2009 rast, bil pa padec 6% v Evropski uniji. Lansko leto so Sloveniji napovedovali padec 1,5%, letos se je to spremenilo v rast 2%. Po tako imenovanem slabem scenariju ne bi pa Sloveniji imeli letos padec 3,8%. Zdaj mi pa te številke skupaj spravite. Potem smo imeli dve tuji inštituciji, ki sta ocenjevali, kakšna je luknja v bančnem sistemu. Ena je ugotovila, da je 4,8 milijard, ta druga je ugotovila, da je to 3,1 milijarde. Zato smo pa plačali 31 milijonov. Ne? Mislim, zdaj mi pa povejte, kaj se lahko uprem na številke iz leta 2016. Ne vemo niti, kje smo, kaj še le, kam gremo in kaj bo leta 2016. Samo na žalost pa vse to pri nas vzamemo kot katastrofičnost.
Jaz pa vidim osnoven problem v bančnem sistemu. Jaz ne trdim, da so slovenske banke dobre. Samo osnoven problem smo ustvarili mi sami. Mi smo ustvarili neko vzdušje preganjavice. V tem vzdušju preganjavice je pa za bankirja najlažje, da nič ne naredi, da nobenega kredita ne odobri. Ampak kaj se zgodi? Če vi enemu ne odobrite nekega kredita, je na to podjetje vezanih še 10 drugih, ki zdaj ne dobijo plačila. Tako da jaz moram reči, da sploh enostavno ne razumem, zakaj se tako enostavnih stvari ne razume. Ne? Tudi če je tajkun, takrat, ko smo tajkune preganjali, to je bila ena od velikih napak, ne? Jaz seveda nisem za tajkune. Samo če smo hoteli tem kaj škode narediti, bi morali z neko prisilno dokapitalizacijo vzeti premoženje, ne pa ukiniti kredite podjetjem. Ker tudi tajkunsko podjetje, če je dobilo kredit, je ta denar porabilo, da je plačalo nekim netajkunskim. Zdaj pa ta podjetja niso dobila denarja, so pa njihovi krediti iz dobrih postali slabi krediti. Ne? In seveda, to je začaran krog, teh slabih kreditov bo zmeraj več, čeprav se kreditiranje kar naprej zmanjšuje. Zasledil sem tudi vašo misel o krizi, ko nekje sem prebral to izjavo, češ, krize se bomo navadili, krize bo konec takrat, ko se bomo na njo navadili, ampak sočasno morda še en tak komentar, ampak so to krize, bi rekel, krizna obdobja, ki jih zdaj tako nizamo. Rekel, pač en podatek ob vseh teh krizah pa vendarle kaže, ki je dokaj zgovoren, da tisti premožnejši postaje ob krizi še bolj premožni, tisto povprečje ali pa podpovprečje pa se bolj revno pa obogo. Ja, na žalost imate prav, v krizi se bogatstvo še bolj koncentrira, eni še bolj izgubljajo, drugi še bolj dobivajo, tako da, da so stvari, lahko rekel, tudi v svetu zelo nevarne, rekel, zaradi, jaz se včasih čudim, zakaj ni kje več socialnih nemirov. Vzemite za primer Španijo, velika dežela. Tam je 50% mladih je brezposelnost. Stopna brezposelnost je približno 26%, ampak med mladimi pa to 50-60%. Zdaj pa vzemite, da ste vi že v nekem mestu. Nimate dohodkov, ne veste kaj, nimate službe, nimate nobenih možnosti. Ja, kaj naj drugega tak človek naredi, kot gre na cesto, ali pa se zaradi mene priključi nekim čudnim arabskim inštitucijam oziroma te novem kalifatu in tako naprej. To so ljudje, ki ste jih pustili čist na cedilu. Tako da se jaz čudim, zakaj pravzaprav ni več odpora. In neka razlaga za to je, da imamo nekaj, čemur bi rekli family welfare, znotraj družine en drugmu pomagajo, samo to gre do neke meje. Namesto te state welfare, ne, ker je nekako veljalo, pač država pomaga, je kot to država se znotraj familije pomaga, ampak to seveda gre nekaj časa, ker potem tudi tisti, ki pomagajo, postanejo revni ali pa zgubijo službo. Tako da se jaz nisem preveč optimističen glede bodočega razvoja. Se pa seveda bojim kakršnih koli revolucij. Revolucije pa imajo posledice, ki jih vsaj nekaj generacij trpi. Spomnite se teh arabskih revolucij, simpatične na prvi pogled. Rezultat je pa seveda bistveno slabši v vseh deželah. Pride do nekega pobijanja, ki ga ne morete več ustaviti. Nihče ne ve, kako bi to razrešil. In to je pravzaprav, v veliki meri bi lahko rekel, je to krivda Združenih držav Amerike v Ukrajini, pa jaz v veliki meri krivim tudi Evropsko unijo. Evropska unija je bila nenadoma užaljena, ker Ukrajinci niso hoteli sprejeti evropskih vrednot. Ampak jasno, bal so se Rusov, od katerih so bili bistveno bolj odvisen kot pa od Evrope. Evropa je neka obljube dajala, ampak te obljube so bolj komne prazne. Tako da potem so bili pa užaljeni, potem so pa evropski politiki hodili na trge ščuvati ljudi proti takratne oblasti, ki bila zaradi mene slaba oblast, ampak nič boljše niso dobili zdaj. Ne. Začela se je pa ta vojna, ki je na nek način spominja
na tisto, kar se v Jugoslaviji dogajalo. Ko se to začne, pa tega ne moreš nič več ustaviti. Zdaj smo, bom rekel, onesrečili ljudi. Ne vem pa seveda, kaj se da v tem primeru narediti. Morda ob koncu, najem pogovor bo počasi se iztekel, še kakšna ocena o aktualni vladi, o sedanji, pa morda kakšna napoved, kaj je vaše pričakovanje, je to neka prava pot, je to zadeva nastavljena, da lahko občani, državljani tu s kakšnim rahlim optimizmom pričakujemo naslednjo dogajanje? No, kaj se bo zgodilo v veliki meri, odvisno od tega, kaj se bo dogajalo znotraj Evropske unije. V Evropski uniji, sem kot rekel, so vsaj najavljeni neki premiki iz tiste politike, ki je bila doslej, v neko drugo politiko. In seveda v tem primeru, lahko rekel, je tudi pač Slovenija na relativno dobrem. Če smo čisto odkriti, gospodarskega programa ta vlada nima in ga tudi ni imela od vsega začetka. Več ali manj ponavljajo tiste gesla, ki jih dobimo iz Evrope, varčujemo, konsolidacija javnih financ in podobne stvari, kar je po mojem mnenju povsem irelevantno, to nič ne bo spremenilo. Mislim, da nekih pa velikih načrtov nima. Spet, če sem zelo direkten, bi rekel, edin program, ki ga je v teh zadnjih volitvah kdo imel, je bil program Jankovičev. On je imel zelo jasne stvari, kaj bi naj naredil med drugim zaradi mene cesto tu proti Ljubljani, ne, in podobne stvari. In mislim, da je v tem pravzaprav rešitev. Ta priseganje pa ponavljanje teh evropskih gesel pa nič ne pomeni. Tako da zdaj ta varčevanje okrog katerega se prepirajo, z tega varčevanja ne bo nič. Čeprav je pozitivna stvar, ki se vidi recimo z teh Mramorjevih govorov, je, da bo pa povečal državne investicije. Ne? Češ, tam bodo učinki večji, samo to je zelo, zelo nedoločeno. Zaradi mene nekega programa ni. Zdaj vlada je prišla na oblast, rekel, s priseganjem na moralo, poštenost in tako naprej. Jaz neke velike potrebe, da pošten človek naprej o poštenosti govori, ne vidim, nimam nobenega, pozitivnega odnosa do raznih protikorupcijskih komisij in podobnih stvari. Jaz mislim, da je zato, da sam sebe presodeš ali pa presodeš ravnanje drugih ljudi, bi lahko rekel, zadošča zdrava pamet pa 10 božjih zapovedi, vse ta druge pa pravzaprav bolj vprašljivo. Ustvarja, in to je, mislim, za mene osnoven problem, je problem čudnega vzdušja, ki se je v Sloveniji ustvarilo. Ne? Ta vzdušje ravno preprečuje, da bi kdo kar naredil. Bankirje ne dajo kreditov, ker se seveda boji, da čez 2 leti kriminalc, ker zdaj je pač dober kredit, čez 2 leti pa ne vemo, če bo to dober kredit. Tako da ta vzdušje je. In zdaj seveda, če primerjam tu na konc samo še razdobje 90-91 pa zdajšnje razdobje, takrat so bili gospodarski kazalci, zaradi mene padec produkcije pa povečanje brezposelnosti slabši kot zdaj. Samo razlika tistega pa zdajšnjega razdobja je v vzdušju. Takrat je prevladalo neko vzdušje optimizma, lahko rekel tudi malo iluzij. Zdaj pa teh iluzij ni več in vzdušje je pa tipično vzdušje pesimizma in tu premagati, to pa ne gre tako hitro. Tu so pa zelo veliko krivi mediji, ne? Zelo veliko krivi mediji. Včasih imaš občutek, posebno pri nekaterih časopisih, da so prav nesrečni, če gre Sloveniji dobro. Ampak potem rečejo, ja, sej res smo imeli rast, ampak to smo imeli zaradi izvoza. Ja, zaradi česar koli drugega pa ne bi imeli, se to ja, dobra reč, ampak tako se pravi, da je ta vzdušje je po moje tisto, kar je zdaj le zelo pomembno. Ja. Pa bodima midva na koncu optimistična, pa rečma, da ob vsem tem dajmo pričakovati to prihodnost z kančkom optimizma, pa če je potrebno, tudi ugradimo v našo razmišljanje iluzije, pa ker, bi rekel, te črno glede napovedi sigurno ne peljejo v neko
k nekemu napredku, ampak kvečemu se zavora. No, na vsak način se strinjam. No, jaz upam, da bo tako, jaz sicer veljam za realista, ker včasih ni dober, ne. Bomo ta prepira je pol prazen kozarca, je pol poln kozarca, ampak upajmo, da imate prav, ne. Jaz upam tudi, da bo tako, če drugega ne, ni vse za naše otroke, pa naše vnuke in tako naprej, kaj se bo zgodilo, ne. Negotovost je, zdaj, če tako rečemo, človeštvo je preživelo že kar kol. Jaz sem celo pripadnik neke zelo srečne generacije, ne. Rojen sem sicer že še v stari Jugoslaviji, nekaj tednov pred vojno, ampak lahko bi rekel, cel življenje samo pred sabo nekaj, čemu se je lahko rekel svetla prihodnost, ne. In upam, da seveda na to gledajo tudi ta mlajše generacije. Njihove gledanje je seveda popolnoma drugačno, kot je pa gledanje mene. Zdaj, jaz, ko veljam za evroskeptika, vsega jaz sem predvsem Slovenc, mogoče pa nova generacija so bolj Evropejci, bolj so navajen na to, da če dobiš službo, ne boš v službi 40 let v isti službi, tako da na nek način na svet gledajo drugače. To mogoče mi starejši celo težko malo razumemo. Še enkrat, doktor Jože Mencinger, zelo prijetno je bilo z vami pokramljati oziroma slišati vaše komentarje. Najlepša hvala za to, da ste se odzvali našemu vabilu, hvala za pogovor. No, jaz se tudi zahvaljujem vam, pa seveda tudi vsem gledalcem pa gledalkam, ki so dosti potrpežljivi, da so me poslušali. Spoštovane gledalke in gledalce, hvala za pozornost in nasvidenje.